Dame i gospodi reporter Milan sem ponovno na sediji resnice. Danes jutraj pa se je zdaj ravno zgodilo to na Titovem mostu, ki ga prečkam in je eklatanten primer tega, kar se dogaja. Namreč kolesarji, vemo, so enakovredni udeleženci v prometu in to ne pomeni samo, da imajo svoje pravice, ampak hkrati tudi dolžnosti, da upoštevajo cestnoprometne predpise, kar, kjer je osnovni seveda tudi ta, da se vozijo po desni oziroma tako, kot je označeno, spuščico na kolesarski stezi. Tukaj pa vidim, je ravno policijska patrulja ostavila kolesarja, ki se je peljal v napačni smeri. Debata je relativno vroča, pa bom kar pristopil zraven. Pa kak glih mene, zajno? Ne, adijo, jam, držim se vsega. Pa glih vas, če se po kontra strani pripeljete. Vi ste se pripeljali po smeri vožnje, ki je namenjena v mesto. Držite se smeri vožnje, tako avti vozijo. Pa samo tu prek mosta. Ni samo tu prek mosta, smer vožnje more biti. Pa kaj mu ma za razlagat? Opali ga na pune. Ja, opali reveža, najboljša, ja. Kaj me poslušate vi? Kontra smer vožnje, lahko smrtno nevarna. Kak bi bilo, če bi se avti kontra vozili? Maš izpit za avto? Ne, ti ga maš. Bicikl mu vzami bek. Čaki, Dino. 6 € znaš za bicikl. Pa to ni zdaj predmet debate. Rekla je, da mi bek zami bicikl. Mojega bicikla, da me ne bojemo. Nima izpita za auto, spustimo ventilčka in gremo dalje, hvala lepa. Dobre, počakaj, Bojana, malo. Dobro, kaj lahko mi je zdaj to rešimo? Sve se nevam več vozil tu ne, prej. Ne, bom rešila, ker moramo reševati sproti. Ker se 60% kolesarov po kontrasmeri vozi. Kaj miš auto tu prije gor od Rave, da bo pogledal desno? Če je promet v desno? Pa si mu na haubi gor. A veče ga ubijem. Kaj, kaj boš ti koga ubivo? Kak bi izgledalo se vsi kontra vozijo, ti pravim? Da se mi dva prepeljema kontra. Kak bi izgledalo? Ja, znači, če bi se vi dva kontra prepeljala, tebi neka sila, bila neko banko rupalja, neka. Kaj si ti butl? Kakli me ga zadi v auto? Čaki ti, no. 40 €, eh? Kaj je 40 €? Kazn. Pa kaj si izmešan, pa to bi mogo biti vzem. Kontrasmeri se voziš, to je osnovno pravilo v prometu. Kontrasmer, če se avto pelje v kontrasmer, si na vseh novicah. Vi z bicikli pa mislite, da vse delate. Vzemi vse bek, nazaj v 5. razred, pa gremo znova, vse. Leva roka, desna roka, tako pa gremo, nimaš kaj razmišljati. Čaki malo, no. Pa pihat mu, daj gle kake oke ma. Pa dobro, kaj se nori cvetni prah, me p***e, no. Ja, na deci žganega gor. Dobre, kaj zdaj s tabo tudi? Ne, nič samo pač, gledaj, dobro, da nas neče ne bo zabite, resnica ni blenica, vendar marsikomu smrdi.